In tovrstnih dijakov na gimnaziji ni malo. Nagrajenci prihajajo iz prvega, drugega, tretjega in četrtega letnika, so iz različnih športnih panog, izbrali pa smo tiste, ki so v letošnjem šolskem letu dosegli najvišje rezultate, večinoma gre za prva mesta na svetovnih, evropskih pa tudi državnih tekmovanjih. Teh dijakov je nekaj več kot 10, med njimi so mogoče najbolj znani Peter Prevc, Jera Lenardič, Miha Hrobat in drugi. Kakšne ugodnosti nudite svojim dijakom na ISIS Kranj? Pri nas dijakom nudimo veliko prilagajanj, tako glede spraševanja kot pisanja. Za dijake športnike pa imamo tudi izobraževanje na daljavo, ker smo ena izmed vodilnih šol v Sloveniji. To pomeni, da če dijaka dlje časa ni na šoli, vzame prenosnik s seboj kamorkoli gre in potem komunicira s profesori na daljavo in to se je letos izkazalo kot zelo odličen eksperiment. Gimnazija ekonomsko-storitvenega centra se lahko pohvali tudi s posebnim športnim oddelkom. Nekako velja pravilo, da dobri dijaki so dobri tudi v šoli, se pravi v športu in šoli, tako da tisti dijaki, ki so v projektu, so ta projekt dobro zagrabili, so zelo uspešni, tako da se je to izkazalo kot ena dobra stvar, ki jo bomo zato peljali tudi naprej. Na posebnem športnem razredu oziroma skakalni razred imate na ISIS-u še vedno? Prav skakalnega razreda nimamo več, ker imamo ogromno športnikov iz različnih panog, predvsem zadnje čase gre za odbojko, gre za nogomet, seveda smučari skakalci, smučari tudi nekaj dijakov, ki se ukvarjajo z atletiko plesom, tako da imamo vsako leto en oddelek, ki je čisto športen, pa potem še zraven vsaj polovico drugega oddelka prav tako športniki. Približuje se novo šolsko leto, imate še sami ste že zapolnjena? Ja, pri nas smo tako kot lani vpisali oziroma bomo vpisali toliko dijakov, kot jih potrebujemo.